prav so študenti vse organizirali in se jim že zdaj zahvaljujem naprej. Bi jaz vseeno na začetku pozdravila Suzano Tratnik. Vsi jo poznate kot pisateljico, kot kolumnistko, kot esejistko, je tudi magistra sociologije, lezbična aktivistka in še pa še, kaj bomo vse izvedeli še iz pogovorov. Tako da sem zelo vesela, dobrodošla pri nas in potem bomo pa tako tako prisluhnili pogovoru, pa bom na koncu še enkrat se ti zahvalila. Sam brez njega ne odstopa in on je pač takšen in se pozna. In je pa ta beseda verjetno zelo nerodna za uporabljati. Jaz sem jo nekako uporabljam na naš, kar se tiče pa družine, kar sem jaz slišala, mi se je zelo zanimivo na te analize, ki jih jaz pač nisem imela v glavi, ko sem pisala. Nekako sem si predstavljala to mogoče najbolj poprečno družino, ker se pač jaz mislim, da je nami poprečna družina in da ne odstopa preveč, ker se zadeva, da dame izstopa. In vsaka poprečna družina bi zase rekla, da so ljudje dopomirili, da se ni nič takega. Mi se spomnim, da sem nekoč imela sosede, ki so bili familija in sta bila oče in mati za gospodarsko doktrina v zaporu vsako pol leta. In oni so zase govorili, da so normalna družina. Ne? In ko sem zelo prijemljena na disku, so se izdeli ljubeči. Ne? Tako da, to je zelo vprašljivo, ne? Kot je normalno se vprašljivo. Smo mogoče že pri teh širokih definicijah. Ne? Roman je bil ponatisnjen tudi v okviru projekta Rastem s knjigo.
In tako se je v tem šolskem letu dodelil vsakemu dijaku prvega letnika. To pomeni, da so dijaki nekako knjigo začeli brati. To pomeni, da, da se je vključila v šolske sisteme, sicer je bila vključena, ampak v četrtem letniku in v večini nihče ni prišel do, do tistega zadnjega poglavja v delih. No, hkrati pa se je roman začel označevati kot mladinski roman. Celo ti, Suzana, jaz uprečujem, Suzana, bom tikala, pač enostavno ne morem iz navade, da si mladinska avtorica. Jaz načeloma čutim, ko nekdo označi mladinski roman za mladinski roman, kot da ga želi malo postaviti pod nek nivo, kot manj vreden od nekaj, ne vem, zgodnjskega romana, recimo. Hkrati je pa to tisti izgovor, zakaj mladina to bere. In to je dejansko zdaj prišlo v roke mladine. Kako lahko, kako ti vidiš, čutiš to mladin, kot mladinski roman, kot ne, in potem seveda ostali. Ja, jaz res, kot si rekla, da je dosti, kot se mi tiče mladinsko literatura, res omalovaževalna in to recimo pisateljica Jana Vidmar bi znala veliko tem povedati, ker se ona tudi vedno jezi, da se mladinsko romano ne podeljuje na grad, ker ne sodijo med romane za odrasle. Ne. Tem, tu meje niso jasne. Jaz, ko sem pisala Damjana, nisem pisala mladinskega romana, sploh nisem razmišljala o tem, kdo bo dojcina publika ali odrasla. Ampak sem pač pisala roman. In potem, ko je pa šel v knjižnice, sem bila pravzaprav šokirana, da je to označeno kot mladinski roman, ampak zbog tega, ker je imel znake mladostniki, tabuji, spolna zloraba, identiteta, iskanje samega sebe, čeprav je moje mnenje, da dame ne išče svoje identitete, ker je ona, ampak išče mogoče svoje mesto v svetu, ali pa pravzaprav kaj ne naredi seboj, da bo živel bolje, ker se zaveda, da živi slabo in da tome, in tudi če se hvali, da če s tem ni zadovoljen. Je pa seveda res profilno, da je bil potem roman napisnjen pri mladinski zbirki Odisej in mladinski knjigi. Mladinska knjiga je tudi prekladala za lastno spremljo in je uspelo. Moram pa reči, sem bila na nekaj srednji šolah, ne, kjer so pač brali romani, se mi povabili. Moram pa reči, da roman naj bi dobilo 20.000 dijakov dijakov. Celi so vedni, ki sem pripričala, da njih polovica ne dobila. Ne vem točno, kaj se dogaja, pa pride do vseh učencev ali ne pride. Vem tudi, da je ogromno nasprotovanj, da se ponekod učiteljice preprečile, da se roman bere. Da so tudi krščanski forumi, ki je bilo ogromno nasprotovanj. Da se vsak mesec na knjigo piše voda, to je dobra razmetnjiva. Piše stvari, ki jih ni mogte. Tako da, noben mi dan ne prebral, pa ne. Kako pa vi ostali čutite to, a je to mladinski roman primeren za mladine? Jaz mislim, da gre načeloma za dokaj težko temo, ne? Da mogoče res je to celo bolj primerno za kakšnega starejšega bralca, ki zna tudi te zadeve malo razumeti. Sicer spet odvisno od posameznika, kako to zdaj je mladostnik, že razume na kakšnem nivoju je, ne? Ampak meni se to ni zaradi same teme zdel mladinski roman. Ja, če lahko samo rečem, je zanimivo, ker sem se pogovarjala z dijaki, da jih recimo ta tema spola, pa spolne usmerjenosti, ko se odrasli tako bojijo, da bi oni zdaj začeli kar spol spremljenje, jih tam ne zanimivo. To jim je tako, aha, a je punca, aha, pa ne, fakt je, ja, v redu, ne. Bolj jih recimo zanima, zakaj se dano okrega doma, pa zakaj pije, pa... Mislim, čist neke druge stvari, kar oni po mojem doživljajo kot bližje, po drugi strani pa tudi, kar me je enkrat opozoril Brane Mozetič, ne. A je res prav, da mladini namenjamo lahke knjige, ne? Recimo, kar sem jaz brala, ali pa verjetno kdo od vas pri 15 letih, pa bolj ko sem bi tako brala, bolj me je zanima, ne? Sem vedela, da on nekaj izvedla, če sem jih tega. Recimo, pred mano je bila za lastno knjigo izbrana knjiga od Vojnobiča. Ta roman Jugoslavija moja držena, ki je šla tudi vasi komu na žilce, ki je bila vodnica nas razstala, ne, koliko sem je videla.
In tega malo tudi se razumeli, ker je to za njih zgodovina, ki ne poznajo. To je recimo nekaj, kot pozna naša generacija Jugoslavije in imena vseh teh generalov in vojne. In me je bo to zelo zanimivo brat. Sem jim rekla, učiteljice, da se to mora razlagati učenci. Ampak, a je potem ne bomo dali zgodovinsko kulturo, recimo, na 18. stoletja, ker ljudje niso doživeli. Ker smo jih pa tem, ne, to bo tema. Zdaj že več kot dobro znamo, da spomnim, da smo slovenisti, da določene knjige so že prej zelo kontroverzne, če poznate knjigo Mestece Peyton, je bila tudi nekaj cajta prepovedana in zgolj samo sam zaradi tega, ker je opisovala prisilo, spomnim, da se pravi posilstvo. In je bila to tabu tema, to je bilo 30 let nazaj, pa v 80-ih letih je ta knjiga prišla. Se ne motam. V glavnem, ampak potem pač utratil poraz teh knjig. Zdaj pa, a bi tudi v tem primeru, da bi se več knjig namenili LGBT tematiki, na splošno, bi tudi to se dali spraviti iz neke tabu teme, da bi tudi, ker tudi sami otroci se pri odraščanju spoznajo razno razne verzije drugačnosti, od človeških drugačnosti do živalskih drugačnosti do vsega, da bi z večjo količino recimo, knjig namenjenim mladini lahko spravili to v tabu temo. Se pravi, da se pa ne razumete, kaj sprašujem vse po vrsti. Kakšen je kljub imel? Pač, večja količina, ker koliko sem rekla. Pač, že spolni akti so bili časi, da Cameron je bil oblegan z vseh strani, da to ni branje za ljudi. A bi se dalo recimo na eni pospošli pri te zadeve? Ja, po mojem mnenju, s kvalitetnimi knjigami je to eden iz najboljših načinov, kako še vzorati ljudi. Ker če jim mi preprečujemo stik z tabuji, z drugačnostjo, z nekimi temami, potem pač ljudje ne morajo rasti, ne morajo tega presegati. In po mojem mnenju ravno ta dosti, ki so najbolj vzeti za take probleme. In če je stvar kvalitetna in kvalitetno predstavljena, je to samo plus, seveda to spodbujaš. Mogoče, če se jaz še zdaj po vsem tem navežem še na Nastjo, meni se pa zdi v bistvu glih obratno. No? Sicer ja, se ne strinjam, da je to mladinski roman, ampak se mi pa zdi, da so to teme, ki jih morajo brati čim mlajši ljudje. Ker, ker se jim lažji stvari dopove, preden imalo neke kulturne prakse, že zasidrane po 30-40 letih v mislih. In na tak način, kako si ti rekla, ja, mlajši so, pri mladih je treba začeti. Že, ampak takrat, ko so že sposobni to razumeti, ne? Zdaj, če reče, da ga tudi tako in tako ne zanima, a je to že ta pravi trenutek, da ga seznaneš za eno tako stvarjo. Ja, ampak tudi, če ga ne zanima, ima to pred sabo in to je prebral. Ja, ampak kaj bo s tem? Ampak ga ni to dobro, da se ne obada do te mere, da ne secera in da se ne obada na tak način, kakor se, ne vem, ja sem mislila to v pozitivnem smislu, da se ne secera do tega, da se razgražimo. Ker pač, se po mojo ukvarjajo svoje spolno identiteto. Razen mi bolj zanima tiste, ki imajo podobno vprašanje o sebi. Ne? Ampak ti pa najbolj ne pridejo, tako se reče, nekaj nekaj težko. A to pozna zbirko pet prijateljev. Zato smo mi turčine. Kako smo bili stari, ko smo to brali? Jaz vedno sem začela po 7 letih in sem imam turčina, zdi izdela, če sta čudo. Ja. Pač otrok se ne obremenjuje s tem, pač kakšna je neka oseba v socialni vlogi. Ampak sam sebe, ne vem, so oni, ne, mislim, eno osebno pa pet prijateljih je pa zanimalo, ovo je najdem zaklata, ne, kakor pa družina se oblači, kak pametno, ki boljš plava k Henrija, kaj že bilo. Nas tako, da sem... Ja, na Nastjo bi se navezala. Ne, bom kar tukaj, prav, da ne opredbliz. Ja, nekaj tudi, ne, pač, verjetno je že imela velika večina od vas izkušnjo, da nekaj prebereš, pa ti še ni jasno, ne? Mislim, ne razumeš stvari, pač težko si jih razlagaš, ne? Ampak
Mogoče pol čez nekaj časa, ko se ti kaj zgodi, ko kaj slišaš, ne, pa stvari med sebojno povežeš. Tako da z tega vidika mogoče ni slabo, da tudi tako rekoč, če ne dojamejo, to preberejo. Ne, ker v nekem trenutku življenja jim po moje lahko pride prav. Pač se gre le za razgledanost. Ne. Še jaz malo iz stališča pedagogike, ali je to osnovnošolska, srednjošolska ali pa višješolska pedagogika. Celotno učenje je preseganje vašega horizonta oziroma preseganje vaših izkušenj, vaših občutkov, vaših čustev in tako naprej. Se pravi, če se bomo mi prilagodili vašim občutkom, vašemu stanju duha, ker te imate tudi različnega, nekateri ste pač zelo na visoki ravni, drugi na srednji, tako naprej, ne, ampak nič hudega. Mi vam bomo dali, se pravi pedagogika, vam ne bi dala ista izhodišča. To pa pomeni, da ne smemo se prilagajati določeni stopnji in reči, recimo spolna socializacija se začne pri 14. letu. Prej pa ne bi o različnih spolih nič slišali, ker smo takrat že nekako ozaveščeni, pa nas ne bo več sram, ne pa, ne. Ampak spolna socializacija na žalost poteka v slovenskih šolah zelo slabo, ker so tiste vzgoje, ki si so včasih imenovali, mi smo imeli, na primer, moralno vzgojo, ne, kako se imenovali, ja, bomo v, tam smo mi kar že recimo nekaj izvedeli. Zdaj sem pa jaz malo po drugih kanalih izvedela, da se te stvari nekako prenašajo na državljansko vzgojo, torej se prej izve, katera ustava, kateri zakon v Ameriki je pomemben, ne, za nas grozno najbrž, in ne pa recimo, kako se stvari že takoj učimo. Naprimer to, da imajo deklice, da so dojenčki oblečeni v roza, fantki po modro, to je že začetek spolne socializacije. A veste, jaz sem kupovala recimo čisto en tako banalni primer, čestitko za prijatelje in sem morala natruditi, če pa še, da nisem vzela ali te modre ali pa te pika, se ne vem kakšne že, čestitke za punčko. Ne? Se pravi, že tu začnemo in nič ni prezgodaj. Jaz sama vedno izhajam iz stališča, tako kot ste vi rekli, res je, nekateri bodo mogoče malo prizadeti, ko bodo, naprimer, še ne bodo pripravljeni, da bi sprejeli neko temo. Ampak v glavi imate toliko slojev, kjer se vse nalaga. In boste videli, če se primer, tudi to, kar vam mi zdaj govorimo, se vam lahko včasih čist brez veze stvari. Ampak čez 10 let, 5 let boste nekje rabili ali pa ven potegli, vse imate naloženo. Ne? In v tem je stvar, da imate naloženo, jaz mislim. Potem boste pa sami ven in tako in tako, če ste vi človek zelo zaprt oziroma človek, ki zelo težko sprejema drugačnost, bo tudi zelo težko, da boste sprejeli drugačnost, ko boste še starejši. Se pravi, kam bomo mi zdaj premikali to mejo za sprejemanje težkih tem? Kaj pa je težka tema? Jaz mislim, da ni nobene, vsi smo ljudje. Shakespeare je rekel, človek imeti je nasprotje, se pravi, smo se zelo nasprotni. Težkih tem ni, vprašanje je samo, kako jih spoznamo. Jaz mislim, da v tem romanu je to zelo na kvaliteten način predstavljeno, neverjetno. Drugače bi pa rekla, če boste brali Vita Namana. Ne? Napačno odločitev, da mi pa jaz popolnoma nekaj drugega povedala o tem odločitvu. Tist pa mislim, da ni primeren predvsem ne za mlajše. Zato, ker je toliko trivialnih stvari, tako napačno so stvari usmerjene, tako slabo narejene tudi na estetskem vidiku. To bi pa absolutno, če bi mene kdo vprašal, odsvetovalo. Ker moramo gledati, tako kot ste že rekli, da so knjige kvalitetne. Preko kvalitete pa lahko potem karkoli spoznavamo. Pa ne zdaj samo primerne za 12 let, 13 let, 14 let. Ne. To se mi zdi, je zelo problematična recimo oznaka. Kaj pa kdo ve, recimo psiholog, ki se ukvarja za otroci, a dejansko pri 12 letih, a so zdaj vsi enaki pri 12 letih? Jaz vem, da smo se še sošolci med seboj grozno razločevali, pa smo bili v istem kraju, od približno istega socialnega sloja, vsi Slovenci, ne, in mislim, že tu smo se razlikovali, kaj še le druge socialne skupine, druge nacionalne skupine, recimo. Kaj še le, če je kakšen nezemljan pa dol gleda. Tako se on recimo zdaj recimo spolom ukvarja ali pa z incestom, ne znam, z drugimi stvarmi.
Tako da, to sem jaz morda malo poseč. Upam, da vas nisem zdaj jaz vam prosmirila v druge vode. Bi da mogoče na to temo še pokomentiral. Jaz bi samo vprašal, kaj je, jaz te knjigo od Vitana Mara nisem bral, ne? Kaj je napačno, recimo, kaj se ste rekli, da sem napačno usmeril, da pač neko zna knjiga? Ja, zdaj, jaz vam težko zdaj, da ne, ker bomo šli preveč stran od teh knjigo, v kateri se zdaj le pogovarjamo, ampak gre za trivialno knjigo, torej za nekvalitetno knjigo, kjer so stvari prikazane tako kot je to značilo za pornografske romane, ki so seveda primerni, jaz nimam nič proti pornografiji, ampak mislim, da ne na te stopni, kot recimo se zdaj pogovarjamo, ne, se pogovarjamo, da lahko ta roman prebere, se pogovarjali smo se o tema, ne, če lahko ta roman primerni dame prebere tudi mlajši, ali bi bilo recimo to primerno samo za starejše. Ne. Pornografija se mi zdi, da je bolj za starejše, kjer že ene stvari imaš v glavi, pa če si sam, odločiš, ne pa da ti jo predpiše recimo v šoli, pa da moraš brati, ne, kot mus, ne. Zato, ker se potem tudi ta erotična plati, ki se izgublja, ker je samo pornografije, ker je vladne, ja, se pa več ne znam. Ja, to se mi zdi. Pa tudi škoda, da bi recimo take knjige brali, ker je toliko in se bi rajši ukvarjali z estetskimi in pa s poglobljenimi knjigami, s takimi, ki imajo spoznavni vid, zelo dobro poglobljen. Ne? In, mislim, škoda je, no? 150 romanov na leto izide, zdaj se samo ukvarjali pa z romanom, ki pa res ni kvalitetno. No, jaz bi se pa spet navezala nazaj na spol. Vsakokrat, ko smo se pogovarjali o knjigi, smo naleteli oziroma smo se obregnili v vprašanje spola. Seveda je jasno, da se Damija zaveda razlike med biološkim in družbenim spolom. Njegov biološki spol je ženski, družbeni pa pod vplivom okolja in drugih dejavnikov pa seveda moški. In tudi zelo znana feministka, ki je rekla, da ženska se narodi kot ženska, temveč ženska nastane oziroma se razvije pod vplivom okolja. Kar se nam je pa zdelo tudi zanimivo oziroma pod vprašanje, ki se nam je tu postavilo, pa je, ali je ravno to zanikanje mogoče biološkega spola in bolj poistovetenje z družbenim moškim spolom tisto, kar privede do tega, da se Damjan v njeni družbi počuti tako sproščeno, ker pride tudi do točke, ko je dejansko pove vse o vesni, o spori doma, torej v družinski situaciji. Kako vi gledate na to? Ali ste mnenja, da lahko, da ta sproščenost izhaja prav iz tega, zanikanja biološkega in sprejemanja bolj družbenega spola? Tukaj se meni zdi samo stvar ljubezni. Ona da so se tako povezali, ti ko se z nekom povežeš, mu zaupaš vse o sebi, deliš najgrobe skrivnosti, tukaj se mi zdi dejansko samo stvar ljubezni, ne spola. Po moje je to res točka, kjer pač spol sploh nima neke vloge, kjer res tudi bralec pozabi, da ja, ona je pa punca, on je pa punca, ki je v bistvu, mislim, pač ni pomembno na tej točki, ne, gre res samo za to ljubezen med dvema in je pač vseeno, kdo ta dva sploh sta od zunaj ali od znotraj, pa tako je, pač za ta pristen stik. Oče, tukaj je nekaj, ker Damjan tudi se mora nekaj pustiti, da ga kličejo včasih vesna. A pa recimo, ko mu ona reče, lepa si, ne? Tešna diskusija, kakšna je reakcija, da ne? Ja. Ta zadeva s polom, ja. Ko sem jaz to pisala, sem pač pisala tako, kot sem videla in čutila Damjana. Nisem se ukvarjala z nobenimi definicijami, ne? To prepuščam vsem drugim z veseljem. Recimo tudi besede transseksualnost ni nikoli omenjena. So me včasih spraševali nekakšni kritiki, ko so pisali knjigi, da jim povem, kdo je Damjan. Mislim, njegovo spolno identiteto in sem rekel, da jaz ne vem več kot on, ne, izvedno v okviru knjige ne morem govoriti o njem, in sploh ne bodo vse knjigi pripovedovalec. In so bile različne razlage, da mogoče pa dam samo jezdi, da bi si to ne prizna. Ali pa da mogoče bi se pa moral operirati, da bi bil srečen. In tem, kako sta skupaj recimo dame in imela. Ne, in se strinjam s tem, da ste se pač na neki točki našla na nekem križišču, kjer spoli niso bili pomembni, recimo, da te definicije.
pol, recimo tudi, seveda zdaj, ko se v zadnjem času pa nas veliko več govorili o transseksualnosti in transspolnosti in se pojavlja tudi nekaj vrst aktivizem, sem slišala kritične pripombe, da se ne sme govoriti, ne povzemam, ne, da je Damjan spol biološki in da on spremenil spol, ampak da on samo potrebuje svoj spol, ki ga je čutil že od nekdaj in da biološki spol ni nadodoločujoč. Več ne bi smeli podpadati na to razliko biološki spol, kulturni spol. Pač tudi to je možna razlaga. Je pa res, da pa Damjan ni, kako bi rekla, tak prototip transspolnega človeka, v katerem bi se nam dovolj izgledoval, da ben se ne mora izgledovati po Damjanu. Se Damjan kogo vprašal? Ni namen knjige, da nosi za sabo, ne, za koga koga. No, ampak se, to si ti enkrat rekla, ne? Sem opazna, Ksenija. Ko Damjana vprašaš, katerega spola je, ti bo rekel, imen je Damjan. Ja, tako je. Tako da, to pove več, ja, ja, kot spola. Ja, tako, kaj, kaj dvomiš, ne, jaz sem dvomit, zakaj bi bi dvomit. S tem se pa tudi izogne razlagi in kakršen koli refleksiji, ne, to je na večer nekaj. Predajčka za izogne. Tudi to, ne, skoro kar je pač osnovno, sad več o nekaj, kako hočemo do sebe predajčki. Meni to liči ima nekaj vrste zelo močen aktivizem. Ampak Damjan pa hkrati ni aktivist v nobenem pogledu v tem, niti ko ga imela pele v neko to aktivistično skupino, se mu tam zdi vse nesmiselno, nobenega smisla ne bi v tem, ampak do te mere je pa blazni močni aktivist. Ja, ker Damjan pač noče pripadati nobenim novinarcem, on je normalen. S tem baš hoče reči, on ima nobenih težav, on je to, kar je. V tem smislu se mi zdi imeli svet tuj in zato on tudi ne vidi nekaj smisla v aktivizmu, ampak je to samo na neki osebni ravni. Recimo, to je točka, ena točka, ko se jaz danes ne strinjam. Ampak nisem bila aktivistka, ko sem se ukvarjala z njim. Nisem bila samo aktivistka. Ne. Hotela sem da pač predstaviti kot enega, ki zar se verjame, da je poprečen Slovenec, ampak ni, ne? In mora s tem nekaj živeti. Mene pa zdaj zanima, vemo pač ja, naredil se je kot ženska, čuti, da je moški, pa me zanima, če je kdo dobil občutek, da je do tega prišlo zaradi zlorabe, kot upor na to zlorabo, da mogoče zaradi tega, ker če bi bil istega spola kot oče, do teh zlorab ne bi prihajalo. Kdo pač na to tako dojemo? Ja, jaz sem enako pomislila o branju, ampak dejansko ni nikjer to dokazano oziroma sploh pokazano. To se najbrž samo različnim bralcem v mislih poraja, ker v zgodbi to niti ni nakazano. Ali bi se to zgodilo brez teh dogodkov ali samo zaradi teh dogodkov. Tako da ja, je dobro vprašanje. Jaz sem nekaj, ko si prej rekla, da nisem znala, meni se zdaj zdaj ne vem, ali me to se bilo, ali sem sami jaz tako prepoznala v tistih sanjih. Ali pa tu nakazan, da so ga dejansko, da je bil dejansko zloraben, pač, ali je do tega spremembe spola, torej kako je prišlo do tega, da mi klikna, evo, jaz sem pa zdaj, nisem več vesna, jaz sem Damjan. Pač, ali tudi je bil očkova punčka in potem je kar naenkrat ga oče nekaz, se nekak loči od njega, ga zavrača, kaj, pač, kaj je vrati do tega? Je ta zloraba, ali pač nek oboje pravzaprav, ne. Ni namenjeno, da bi bila kakršnakoli direktna povezava spolno zlorabo, ki je v knjigi bolj rahno dokazano, ne, in pod zdanjenim spolom. Ker je prosto rečeno, jaz sem v življenju srečala veliko spolno zlorabenih ljudi vseh spolnih usmerjenosti. In sploh ne gre tako, da bi dekleta, ki so bila recimo spolno zlorabljena, rekla, a zdaj mi pa žensko, ker je to lažje, ni bega pred tem, kar se je zgodilo, ne? Sam neka intervencija sociološka ali pa psihološka. Damjan je, Damjan vesno je oče zlorabljal in je pač hotel, da je to njegova mala deklica, njegova punčka, ki jo pač šlata in počne vse živo z njom. In kasneje, ko je odraslo, je zavrgo, ampak zato, ker ni bila več otrok. In to, da je fant, postala, oziroma je bil, da mi je to že več čas čutil, da je fant, ampak kot majhen se bi mogel oblačiti fanta, je mogel biti punce. In je
ko sem jaz hotela romano pokazati, da je na tem prvi ravni konflikt zaradi Damijanega spola. In nevidezno družino propada zaradi tega, ker je Damijan neupogljiv, ker je nemogoč, ker jim dela sramoto s tem spolom, ker je tudi sam težav s tem spolom, ker ga pošiljajo psihologu. Ampak spol ali pa nerazumevanje z očetom in z materjo, tudi je globlje pravzaprav. Izdali so ga, že zdavno pa bi otrok. Je pa res, da se žal pojavila ta, ker jaz nisem mislila, da to, ko sem pisala vam, ta neka povezava, ne, ker ni tako preprosto, ne, nikako, da bi bilo mogoče predvideti, kaj bo bilo življenje naredno, zato ker bi spolno zlorabljeno. Jaz bi mogoče še en sociološki primer. Damijan ni spremenil spola. Damijan je, kot sam pravi, vezna mirojalec. Damijan je samo spremenil, prilagodil, spremenil ime. Se je pa čutil, kako se so vam rekli, vedno tam. Sem terminologija. Kako pa ti, Suzana, kot sociologina, razlagaš razliko med transspolnostjo pa transseksualnostjo? Ker zdaj se kar nekaj stvari piše na to temo, pa so zelo različni odgovori, razlage. Ja, mnogo je preprosto, pa se jaz tudi ne vem, če bom politično korektno, ker se to tako zgodi, ker spremenja transseksualnost, pa tudi za spremenjo seks, biološkega spola, se pravi, da je ponovno vključena tudi operacija in hormonska sprememba in vse to. Transspolnost je pa nekaj bolj široka, bolj fleksibilna, navadno ne vključuje spremembe spola, morda oblačenje ali pa hormonska terapija ali pa enostavno izrekanje. Mislim, je bolj potrpušča to. Pravda je širša transspolnost? Ja, jaz sem nekaj. Zdaj, v okviru transspolnosti bi potem transvestitstvo dal, ali to sem jaz naredila. Transvestizem je v bistvu klinični izraz in je bila definicija motnje. Tudi transseksualnost je veljala za motnje. Ja, pač spolna disforija. Transvestizem je pač motnja, da se zdaj izražam v tem okviru, ponavadi moške osebe, ki doživi spolno zadovoljstvo s tem, da se preoblači v žensko. To lahko počne doma skrito ali pa gre pa se tudi prevleče in hodi ta po cesti. In ponavadi je heteroseksualno usmerjen, ki je zelo zanimivo. Zdaj pa ti, ki pa nastopajo, to so pa pravzaprav drag queen, skrivnice preobleke. Mislim, da ne gre ne za transvestizem, travestijo, ker jaz ne tako bolj, pa mislim, ne za gledališče. Ja, tako, gledam. Ampak s temi izrazi je zelo tako odvisno od ideologije do ideologije, od države do države, recimo z razne biološke družbe, spolne minove, mislim. To smo prevzeli na tega, mislim, v večini slovanskih jezikov. Spolne, kot malo robot, kot bo ti bil slovo, če ne se želi. V bistvu je tako v okvirovskih teorijah, je transspolnost nadpomenka za vse, zapravo nebinarna bitja, to so bitja, ki prevzemajo oba spola, hkrati pa nobenega spola. Ali ne priznamo nobenega spola. Queerovski ne priznamo nobenega spola, transseksualci, potem pa še, ni pa v bistvu ni zajeto v transspolnost, tudi drag queen in folk. Ja, pa je še interseksualnost. Interseksualnost. Ja. Tako da ne. Pa še eno zdaj, da bom pravi, kaj pa metroseksualnost, ker se spolne, ki to je bilo pa tako bum, ne, nekaj let nazaj, glede na to pa se pol tako pisalo. Ne vem, to se mi prekliče res po ena modna muha, ne vem, mislim, nisi se nikoli dosti ukvarjala s temi pop fenomeni, tako kot se nekaj časa govorijo, da je biti lezbika šik, jaz tega nisem pa doživljena, ki smo nekaj malo šik. Ker je to pač Madonna širila, bi se je tudi zdela prevedla, ampak pa se pa spet brnili v svoje ustaljeno okvire, doma v režimu, v ideje, tudi ono svoje. Da, to bo takrat zbitni spirit smo, ja. Ja, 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 vse. No, super bolj. No, tako je pogledaj. Ja, tako da ne vem, to se pač govori, to je bilo znakanje moške, ki se
urejajo in da smo pravzaprav nekako tem podobni gejem, niso pa geji. A pa so pa skrivali. Zdaj bi bil to hipsteri. Hipsteri so se nazaj vrlo na to, da so zaraščeni in da musimo ne majce. No, ja. Lahko gremo popularne kulture tudi. Gremo še tršče s kulture. Ušti? Ja, ima kdo še kakšno vprašanje, da se bomo odprli še druge teme? Kaj je komentar? To je zato, ker se snemam, pa na meni se mi pa ne prihaš. Meni je všeč, kako je v knjigi v bistvu iz nekak stopnjevali te napetosti, oziroma na začetku, kot me vedel, si v bistvu misliš, a pa se nam je nije fajn, ne? Potem na tam je nam je tudi prvi tretjini, se pa tam učinja se sami nekak ali izveš, ne? V bistvu začne zvuko čas, samo ženska, beseda ženska, potem se pa to stopnjuje, dokler zares ne zveš, da dejansko je ženska. Bila mesna. To bi povezala s tem, ki je boče Sara predstavljala, ki je nekaj bralcu ne pusti nikakvi. Ne. Na nek način res to drži napetost. To je bilo tudi meni grozno žal, ker smo prej pri predavanjih povedali, kaj se bo zgodilo, ker me zanima. To bo pravda, to bič. Ker te zanima, po koliko času bi sama ugotovila, kaj se dogaja. Ker so, tako kot rekla kolegica, so namigi, ampak če nisi dovolj pozorna, mogoče niti ne ugotoviš takoj. In me zanima, dejansko, po koliko času bi ugotovila, kaj se dogaja. Tako, res so. Včasih, da to knjigo bereš, imaš počutek, da lahko prebereš v dveh urah, treh. Potem pa se spustiš v vsak komentar, da mi je na mestne stavke, ki je ta intermeca in na koncu prideš tega, da v bistvu na četrti strani lahko že rečeš, rok je tudi punca, a ne kolegica Valuna. Tako nekak, ja. To je heslo, ker jaz nisem imela namena zakrivati karkoli predala, ker sem mislila, da me vse razumeli. Da je znam bilo malo drugače, ker sem tudi vredno se predstavljala, da bi to brala predvsem lezbična gejavska publika ali pa lega, da to je publika. In tudi njim ni bilo vsem jasno in bilo se nisem kot... Bilo sem meni jasno, ne? Večina se mi zdi pa zanesljivo gotovi tam, ko ima predamen v operaciji lačno. Ja, ja, ja. To sem tala, tvoja knjiga sem dala pred moj mladim. Slučajno sem jaz posojena, ne bi tako, če bo le 3-4 leta nazve. In tako, da, ovdje s to knjigo preberam, da imam škaj protest tiskov, ja sem leti petka, moram vrniti, ne bi bil pisan, da. Bolj pa kul, lej se dobiš v četrtek. Ona mene kliče, v sredo, jaz sem tukaj, ne vem, ni na predavanju sem, ona mene kliče, zakaj mi nisi povedala, da je to ženska? Po mami, čakaj, o čim ti govoriš? Ja, Damjan! Pa, kjer Damjan? Prav Damjan! Ja, ta Damjan, gospoda! Tako, o čim ti govoriš? Ja, o knjigi, a ja, o knjigi. Ja, pa se ja nisem po desetih stranih živela. Kakih desetih stranih izla že skoraj na konci? Tako da ja, dejansko, je pol karabo. Ja, potem jaz nadaljevala s pismo pri normalnosti, ne? Ja, nima tega ne gre, žal. In sicer Damjan po eni strani jaz nikjer ne reče, jaz sem moški, jaz sem ženska, se opredeli zgolj kot jaz sem Damjan. Ampak, kot je bilo že rečeno, je dosti namigo skozi knjigo, seveda zdaj odvisno, da si pozoren na nje ali ne, ampak recimo pogledamo si samo njegovo obnašanje. Ko je v, naprimer, ko je v Nelini družbi in ona kar naenkrat odide, brez pozdrava, to se ne zgodi samo enkrat, on stereotipno gledano odreagira po moško, si reče, ah, pa kaj me briga, saj bom poznaje poklicov. Pa gre v barici. Tako. Ja. Potem po drugi strani pa, ko je v njeni družbi, je sproščen, je vesel, ko ona odide, ampak sve po eni strani se je lahko zelo hitro naveliča, ampak ko ona odide pa, oh, zelo jo pogrešam, dolg čas mi je po njej, ne, ker je po eni strani spet stereotipno gledamo lahko ta ženska muhavost, ne. In zdaj po eni strani, kaj mu pomeni ta, naprimer, ne vem, njegov prijatelj Roki,
kaj mu pomeni mravlja, to je kraj, kamor on praktično vsak večer zahaja, a je to še en dokaz, da on vseeno želi pripadati čemu normalnemu, čeprav spet, ne, on sam sebe dojema kot normalnega, ampak po drugi strani se pa tudi zaveda, da je drugačen. Ne. Pa me zdaj zanima, če so to vseeno neki, kako bi rekla, premiki k temu, da želi on k eni normalni skupini, v neko normalno okolje pripadati oziroma eni normalni osebi, če smem tako reči. Ja, jaz najljubo pač ta roman tudi izjemen in sem ga prebrala zelo veliko in vsake znova sem ga drugače prebrala in vsake znova sem nekaj druga videla. In tako kot sem imela v predstavitvi, mi je ta brat, ki bo najbolj ostal spomin, sem zdi, da je on v bistvu edina oseba, s katero se danes lahko identificiral. In da pač je on tisti ključ, ne vem, kako se jaz to dojela. Dokler ni postal ponoven potem. Ja, kako vem, da brat je odšel, ker bilo je zbežalo od njega, je pa pustil v smoli, to danes podoživlja tudi tukaj je bil mlajši, ampak krati je pa to ne mogoče tudi upodob danega, da se pravzaprav mora sam potegniti dom, ne, da ti bi se na mene bolj odvleči. Ne, ne morate s tole izbrati isto, kako bi pomesto denarice države. Kar se pa tiče Damjana in odnosa z njim, bi jaz predvsem rekla, da je tu veliko konfliktov, ki niti ne izhajajo iz toliko spola ali pa iz razlike med njima tudi, ne? Ampak prvi sta si karakterno zelo drugačna, nema počne zelo druge stvari, veliko krat je Damjan nepozoren do nje, nesramen do nje in ona, vse jaz mislim, da ona zmeraj upravičeno odide, to že veliko požene odide. On se pa zmeraj dela frajer, ne? Ampak tudi zato, ker ne zna rešiti tega konflikta, ne zna in za njo pa je reči, da ga rad te imam, pa da je hočem se pogovoriti ali pa kakorkoli. In da je to tudi zanj prva zveza, resna ženska, ki prej več kot podarja, da je pač njena bila prva, s katero je bil trezen, s katero se je pogovarjal in s katero je seks trezen. In je to zanj novo, ne? On šele zori in se išče in se najde. Ne? Mogoče bi bilo, ali pa naslednji odnos drugačno, ampak prvi odnos je zelo težek, ker je pač vse novo in se vsak težko znajde, kar šele danes, ne? Kaj še veliko drugih stvari. In seveda je vznesen, jo ima rad, vse pove, svet se mu odpre, krati pa vse do tega ne prinese. Ne? Mislim, jaz vidim, da ima nekako zelo romantično zgodbo, ki so vsi obeti, ki jih lahko ljubezen da, krati pa tudi strznitev na koncu. Ne? Da se pač ene stvari rešuje sam, ali kaj rešiš. Ne? Opa, lahko. Mogoče govoriti o Damjanovem imenu, ne, čeprav je samo lik v knjigi, je malo težko, ne, ker dokler nisi v dejanski situaciji, ne, pol, mislim, teorija je eno, ne, praksa je pa drugo in se mi zdi, da kdor je bil v življenju kdaj oziroma ali pa se je počutil, no, tako malo izključenega ali pa pač nesprejetega zgolj zaradi tega, kar je, ne, se mi zdi, da takrat mogoče poskušaš čisto vse, da bi se vključil, vključil v kjerokoli družbo, ne. Ali je to pač pol tudi, ne vem, ali da se pokonektaš s svojo družino, ali da s prijatelji, s sošolci, ne vem, s klubskimi kolegi, ne, in se mi zdi, da dokler pač sebe ne sprejmaš takega, kot si, pa če rečeš, le, jaz sem tak, kakor sem, ne, pač in to je to in če me zaradi tega noben ne sprejme, bom po svetu pač stalal sam, ne. In se mi zdi, da je Damjan Klej mogoče res skušal narediti vse, ne, zato tudi toliko pijače, ne, ker pijača je na nek način uteha, ne, in tako da mogoče tudi to, no, in drugačen vidik, da pač govoriti v imenu nekoga druzga, ne, preden si sam v dejanski situaciji je malo težko, no. A je to zaživotno, recimo, prej ušlo, glede na to druženje, ne, ko hodi v mravlju, ne. On je pač tam doma, to so ti fanti obnavljeno, ti punce so zraven, ki jih pozna, s kjerimi skupaj pijejo in ne bi se rekel, da je njegova žena bi z normalnimi ljudmi, ker v teh ni noben normalno, vsi so smakali, ne.
Tako pač je, ne? Ja, tako je. Še kdo kaj dodal? No, zdaj mi še zanima, da mi zmeraj skozi knjigo vizira institucije, pa doma, da mi ne moče pomagati, pa zmerno razgledo se nekaj cilo, ampak da pa je nič naredil. Ampak, ko je on tam na tej skupini za samo pomoč, on pove pač ta roman. A to potem meni, da na nek način institucije vseeno pomagajo. Jaz mislim, da pomagam govoriti o sebi, da je to povite prisilito. In to je tudi neka stvar, ko preseneti Damjana, ker on pride za to tega, da bo molčal. Hrati pa hoče biti dominanten in hrati se misli, ja pa kaj bojo ti, jaz bom rada pobjeril. In on v bistvu sebe veš, če sem pioniral. To, ko smo delali predstavo, mojo vrame imeni damo in obitvijo en lektor, to, kar govori damo v sebi in tako so se žive rezali, rekel, to je reklama. Mislim, obiti je to reklama, pogledaj, koliko sem jaz skupno. Ampak seveda pa tudi veliko pove, ker skozi ta njegova nakladanja, ki so vsa stilo, kaj smo v špiče, koliko smo se ne naredili, kako sem jaz eno svoje povedal, kako sem se eno zlebil, je pravzaprav pozadil, ali pa vmes pronic za vrn tudi to, kaj ga niče. Še so njegove problemi, da je več sam in ne vrjen, preprosto rečeno. To je res edino krat, ko pove res celotno zgodbo. Tako, ja. Čeprav je v bistvu na njih način cel čas, nos neko masko, ki v bistvu pronica, po srečno obvalo vse skupaj. Tako, tako. Vse tako je lažje, ani? Definitivno. Damjan konstantno govori, da je izbral svojo pot, Damjanovo pot. To pomeni, da je izbral pot biti spolno nedefiniran, biti to, kar je, biti Damjan. Hkrati pa se kaže pogumnega, se kaže zelo močnega, kakor smo zdaj rekli, vedno je on. On. Kar me je razočaralo pri Damjanu, je to, da je izbral plan D, plan B. To, da je izbral plan, da mamo in očeta ne toži, to, da je izbral plan, da se podredi materini želji, sicer mu pomaga skupina za samo pomoč, ker govori o sebi, si rekla. Ampak, a ne bi bilo v skladu z Damjanovim karakterjem, da bi na konc pač tožil fotra? Oziroma, nekaj naredil, da bi bilo boljše. Zakaj ljudje tega ne počnemo? Zakaj ljudje pač enostavno ostanemo pri teh skrivnostih in vemo, da nekdo nekaj ljudi narobe, da nas je prizadel, da ni prav in ne reagiramo? Ali vse to je tipično za žrtvo zbrati? Ali ni tipično? Ja, v smislu, da večina ljudi ja, je, ker je lažje, če ne. Je lažje. Je to neka stara rama in veliko manj potrebno. Lahko tudi, ne vem, ljudje imajo psihične težave potem, ko se morajo vračati to. In se soočati s tudi in ni tako zastaro se to. Kmalo, okay, mislim, prehitro. Prehitro. Ja, je res, ne. Nekako se mi je zdelo, tega nisem začutila v knjigi, da bi to dal na novo pot pelala naprej, da on to že staše. In je pač maksimum je, da jih bove. Jaz vem, to ste vi zasvali, to ste vi pokrivo, nisem jaz in tudi mami reče, tebe bom pa to že zaradi sodelovanja, ker je zelo hudna stvar, ne. Če mi boste srali, lahko bi jaz na policijo, ne vi ne. Ja, to je pač, to je nekaj kardinalno, ne pa on. Vem, da je to razočaranje, ampak... Ne, si. Ja, ne se vem, da češ pač po junak naj bi se osvobodil, pa naj bi nekaj naredil, ker se bilo pač sporočilo močnejše, ampak... Na meni se pa zdi, da ravno to ni razočaranje. Ker je on s tem presegel to, kar se mu je zgodilo. On ni več maščevalen, on bo to ve, kaj se mu zgodilo, ve, da je to narobe, je bo pusto. Meni se ne zdi razočaranje, ampak ravno obratno. Ja, ta razlaga je čisto legitimno. V bistvu je to bolj realno, po moje, se mi zdi, ne. Pa da misliti, ne, zakaj nič ne naredimo, ne kot žrtve, pa ne kot tisti, ki gledamo, ne. Pa tega je ogromno, tako da. Mm-hmm.
Je pa res, da no, ta razlaga, ne, torej, da nič ne naredimo, ne, pa vseeno se mi zdi potem, implicira potem nekoga, ki vodi pogovor, ne, ne vem, če to zdaj rečemo, da je toliko ljudi, 20 tisoč mladih to bralo, ne, da se vseeno postavi tako vprašanje, je to zelo postavljeno. Ne. Ker dejansko je, seveda, mi si kot lik vedno lahko zberemo karkoli hočemo. Ne. To je pač lik bolj pasivne žrtve, ki se, ki, njegov aktivizem se kaže na en tak tipičen najstniški oziroma, ne vem, po prijateljski tudi način, ne. Se pravi, jaz sem takrat, ko malo popijem, sem zelo pogumen. Pa tudi vse skozi srečem, sem tudi malo popil, ne, pa bom te stvari razrešil, ker neč ne razrešiš. Ampak je pa zelo dobro, da se pa potem pogovarjamo o tem, ne. Se pravi, da rečemo, zakaj mi nič razrešil, ali je razrešil, kako ste mi rekli, ne, da najbolj nekdo pa pri sebi že na ta način razreši, pa bi bilo to ogromno, mislim, trpljenje, da bi bil na sodišču, pa bi moral, recimo, da vem, ker to lahko traja pri leti, že nekaj časa, ne. Da, to se mi zdi zelo dobro potem, ne, da se lahko tako lepo pogovarjamo, kot se zdaj reči. Mogoče se pa odraža tudi to nezaupanje v inštitucije ravno v tem, da ne gre potem do tistih, ki, pa pač, ki predstavljajo varovalce zakona. Moramo vedeti, da se posilstvo ne glede na to, če je to pedofilija ali pač odraslosti, zelo težko dokaže. In pač osnovna stvar se ustavi tukaj, pa tudi če se kaj dokaže, je potem še vedno možnost stalne prijave. In se redko kdo tudi od pravnikov, od kogarkoli sploh spusti v take debate, ker so teme zelo kočljive in nekoga obtožiti, da je ali ni pedofil, lahko potem prinese pač neko krivico in njemu in žrtvi. Ja, da, to je zelo težko misli. Ja, tako da, mogoče ravno to, da ne gre, pač če, jaz sem se razumela, da bi bilo malo preveč moraliziranje, če bi prevešel na policijo pa prijavil, pa še vse ta postopek. To je res. Da pač res se po mojem roman končal na ravno pravi točki, da, da potem lahko še razmišljaš o njem več let kasneje. Ja, jaz mislim, da k večpomenskosti zelo prispeva, ker zdaj govorimo o polisemičnosti, zelo prispeva humor oziroma ironija. Pa me zanima, a si ti, ko si pisala, že imela tak lik vse skozi, ali si potem recimo dodatno to distanco malo barvala, da ne bo preveč tragično, ker če ne je bilo tega humora, pa ironije, ti je zelo zelo tragičen roman, ne, ker imamo le velik problemov, velik tabujev in tako naprej. Ja, prva verzija je bila dosti bolj tragična, tudi čist drugačna, samo prvo poglavje je ostalo isto, tudi prvo poglavje ni nič kaj zelo smešnega. Potem mi potem ostalo ni bilo všeč, ker sem se jaz počutila zelo ravno, ko sem pisala. Ne. Ne zaradi teme, ampak zaradi tega, ker sem nič izpisala. Potem rekla si, da dan ne mora biti tak, kot je prvem poglavju, da gre skozi te težke stvari, ampak jih govori s nekim humorjem, da se lahko vseeno smejiš in da, da ima neko tako svojo pot in svojo značilnost. In, ja, in potem si poskušala predstavljati, da je dan ne mora tega, da je to težka tema, da je to hkrati lahko tudi humorna knjiga, ki je nekdo sedil v knjigi in pripoveduje, da bi se posmejili. Ne glede na to, a je res ali nekaj govorili. Mm-hmm. Mm-hmm. Ti pa ste črpali idejo za tako temo, ni bil klasična? Ja, iz okolja seveda delno od ljudi, ki sem jih pozvala. Idejo sem dobila od nekaterih punc, ki so se pogosto predstavljale kot fantje. In mi je to tudi včasih pospelo in potem sem si pravila predstavljala, kako bi bilo pa, da gre ta zgodba do konca. Ne? Da nekaj samo ima to identiteto, zares ne samo včasih, kada sem za šalo. Kakšne stvari, kakšne drobne dogodke, recimo tisto, ko pozabi, da nam roke na klopi, ko gre stran žura. To so ene stvari, ki so bile resnične. Tudi to eno zgodbo rezanu živ sem slišala večkrat. Od enih ljudi, vsakič drugi obliki, ki so se res hvali s tem, kar se mi zgodilo. Zdaj je to po
fino, da se da, da si izmisliš eno grozno zgodbo in jo potem predstavljaš, izmisliš. Pač, in jo potem predstavljaš kot neki, neki šeljuven, nekrati pa to veze mi že tudi veliko pove, ne, in ljame, in roki, tako da vedno je en preplet. Včasih pač stvari je treba vse eno, pa že mislim, malo poznat, da lahko pišeš o njej. Mislim, Damjana po moje si, je, si ne bi mogla zmisliti, če bi ta svet nekako ne bi bil poznan ali pa blizu, ali pa, ker to ti da bi bil prostor za domišljijo. Domišljijo lahko razviješ na podlagi stvari, ki jih poznaš. Če jih ne poznaš, je to samo drugo. Pa se tudi ta v bolečino, v humor zavita bolečina, no, ne, to je v bistvu zelo, zelo pogosta stvar, ne, pač lažje se je tako soočati, ne, pač sej, mogoče kdaj ni najbolj prav, ne, ampak kadar, kadar te ljudje ne sprejemajo, ne, pa vidiš, da jim ne moreš zaupati stvari, ker ali bi ja reagiral tako, kot Damjan vedno govori, da te ljudje itak se delajo, da poslušajo, ne, v resnici jim pa ni mar, in se mi zdi, da je tako mogoče pač lažje, ne, ker ne opazijo, da je nekaj hudo narobe, ne, ne opazijo problemov, s katerimi se srečuješ, ne, in pač ti posledično tudi tega ni treba razlagati nekomu, ki, ga, ki mu v bistvu ni mar zate, ne. No, Damjan, je sicer sprožil monodramo in hkrati tudi film, ki nastaja, Suzana, delaš ga z Majo Vajs. Pokazala bom thriller, thriller se navizuje na knjigo, ni trailer za film, ki bo drugače, kvar bo se bila drugače. No, bomo prošli, ne, ampak vse je mogoče fajn gledati. Jaz sem Suzana Tratnik, sem pisateljica. Večinoma pišem kratke zgodbe. Ampak moj 19-letni junak Damjan je imel toliko zapovedati, da sem na koncu napisala cel roman. Vsak ne bi kaj povedal. Jaz že ne bom ničesar povedal, sem si rekel. Čepel bom tu in molčal. In če bo treba, bom vsak dan, od jutra do mraka, čepel na skupini za samo pomoč. Ampak bom tiho kot rit. Navdihnil me je lik fanta, ki se je sicer rodil kot dekle Vesna, ampak se je vedno počutil kot fant. In zato se je tudi odločil in se je preimenoval, nadel si moško ime. Enkrat mi je ena od iskačev rekla, da bi se rada poljubljala z mamo, ker sem lušten kot, kot kašen Damjan. Ne vem sicer, kdo je bil tisti lepotec Damjan, ampak zazdelo se mi je, da bi mi življenje teklo bolj gladko, če bi mi bilo ime Damjan. Zanimalo me je napisati usodo Damjana, ki živi v delavski družini v Ljubljanskih mostah. Najraje se druži s svojim prijateljem Rokijem, skupaj hodite na zabave, kjer spoznata ogromno različnih ljudi, na kar sta seveda zelo ponosna. Velikokrat pa tudi sanjarita o bogatstvu in o življenju na veliki nogi. Sicer pa Damjan trdi, da ni nič drugačen od drugih fantov. Njegovi starši se seveda ne strinjajo s tem. Še zlasti oče rad poudari, da ga nikoli ne bo niti priznal, niti sprejel za svojega sina. Če pa mi je fotr govoril, kako sem bil priden, ko sem bil mehen, ko sem bil naša mala Vesna, sem se mu samo režal. Ampak mojim testarjem ni bilo jasno, da Damjan nikoli ni bil mehen. Jaz sem pač takšen, kakršen sem. In mi nič ne manjka. Če pa komu nisem všeč, ne si poišče koga druzga. Damjan in oče imata ves čas zelo napet odnos. To, da problem njunega odnosa sploh ni Damjanov spol, ampak tiči čisto nekaj druge. Ko mi je prvič rekla, da me ima rada, sedela mi je v naročju. Takrat nisem rekel nič. Zakopal sem obraz v njen vrat. Hotel sem se pogrezniti van. Božala me je po glavi in obrazu, jaz pa sem ji tiščal in tiščal glavo v vrat, potem pa že skoraj pod pazduho. To je bilo pa čist preveč. Damjan spozna frizerko Nelo, ki študira ob delu. Ona je tista, ki mu prva reče v obraz, rada te ima. Damjan se zaljubi. Damjan se naleze Nelinega poguma in odločnosti. In pomisli, da bi tudi sam lahko končal srednjo šolo, in končno postal sam svoj gospod, o čemer je prej samo sanjal. Raje sem izbral svojo pot.
Damjanovo pot. Na tej poti sem imel dosti upraviti s slabimi ocenami, socialnimi službami in psihologi. Vse pravim in še bom povedal. Z vsemi sem že imel izkušnje. Poznal sem klošarje, kurbe, mafice, redarje, pedre, lezbike in hipije. Od podna do najvišjih. Damjanova prednost je pa v tem, da zna nasmejati stare in mlade. Kot bi sam rekel, tiste iz mesta in tiste iz vasi. Če je dobre volje, kar je skoraj vedno, zelo rad govori o sebi, popolnoma brez dlake na jeziku. Damjan je težaven in trmast, kar je njemu celo všeč. Je pa tudi velik šaljivec in ljudem hitro zleze pod kožo. Da je doživljate, kot da je življik, ne, tako.
Ni. Je. Jaz mislim, da tale malo pomeni zadovoljstvo, da smo vsi nekako dobili informacije, da razen seveda, če še hočete kaj vprašati. Drugače pa, glede na to, da so to vse študenti sami pripravljene, bi jaz še enkrat rada vse pohvalila, torej in Sajo, ki je to predstavitev začela in sporedne bratke, ki so bile temelj organizacije in so vse počele same, oziroma so koordinirale vse naredile. In glede na to, da se bomo mi vsi zelo lepo zapomnili ta dan, ne, literarni večer, ki smo ga imeli zjutraj. Mi pa rad, Suzana, da bi se tudi ti nas vse na en način zapomnili in da imemo razreda eno sladko manjšo malenkost. Hvala. Z veseljem, brez kakršnih kol zadržkov in si se tako lepo zvala. No, hvala, tudi me bodo pozvala. S tem je uradno zaključeno. Nastja prekina. Reči pospravljajo.